Ker je lažje, da z zobmi zagrabiš za pec, po mojem, kot pa da tle grizneš. Grizeš, a ne, ker se ti v vodi, se ti jabolk obrača. Obrača. Obrača se. Jabolk se kaj? Obrača. To mislim, da je začetek oddaje. Jabolk se obrača. Ja, en lep pozdrav, druga epizoda cele štale. Opa! Zgodil se je to. Česar nihče po moje ni pričakoval. A gremo mi kar v to. No, te da nove drame. Gremo mi kar v to. Ne, da gremo mi kar v to. Pejmo v... Ne, ej, gremo mi kar v to. A lahko prosim že, fanta. A smo? Ja, smo. Meni se zdi, da smo not. Nikič pa ni več not. Ja, to pa je škoda. Jaz sem zelo navdušen, da grem v areno. To sem si želel od samega začetka, zato ker pravi moški se dokazujejo v moči, ne pa na jeziku. Mikič je bil v areni, izbral si je moč, izpadel je on. Bil je lep, pošten dvoboj, jaz zmagovalcu dvignem roko. Tle ni bila čist klasična fizična igra, ne? Ni bila, je tudi spretnost. Zelo je bilo tle spretnosti in... Čeprav, jaz bi še pred tem izpostavil eno Mikičevo izjavo, on je rekel... Jaz imam z dolgim drugom vsak dan upravka, tako da meni to ne bo predstavljalo nobene težave. Ni bilo videti, ne, ni bilo videti, ampak ne, tudi lepo so kaj že rekli, alfa moški izbere moč. Tako. In so vsi pričakovali, in tudi bil je absolutni favorit tega tekmovanja Mikič. Ampak mičken smolem, a je bil furjas takva, ki je prijel. Sem veš kot fanta, mišice iz fitnesa ali pa mišice z farme sta dve različni stvari, ne? Absolutno, gnoj pa drva. Mi to zmer pravimo pri nas vzbilah. Torej, na areni tega tedna smo se naučili, da krajši drog morda je včasih. Da je važna tudi tehnika, ne? Tako je. Se je spet en tehničar oglasil. Jaz bi to džiga tukaj se štrikala oziroma naredila, ampak ne vem, kako on v hlačah. Ne, škoda je. Za moje pojme, glavni lik v tej pravljici je pač zapustil teritorij, zapustil kmetijo. A sem razočaran? Ja. A ga bomo pogrešali? Absolutno. A bomo pogrešali njegove izjave? Absolutno, ja. Te roke niso kmečke roke, to so roke za dotikanje deklet in delanje frizure. Porabite komentarje zdaj za eno koristno stvar, ne? Povejte, da si ga želite videti v naslednji celi štali in morda vas upoštevamo. Jaz sem celo razmišljal mogoče, da bi ga Tim pogrešal, ne? Ker v končni fazi svojega sovražnika imaš na nek način rad. Ampak na srečo ima Tim velik drugih tudi sovražnikov. Jaz se prevečujem, ampak Tim je en nakladator, ena p***ica. In drugih težav. In drugih težav, ki se jih bomo dotaknili malo kasneje v celi štali. Lepo stoji, ne? Lepo. Tako, perfektno za vas. Zdaj, kaj lepo stoji? Modrc. Lepo paši. A ja, modrc lepo stoji. Oboje. No, zdaj boš pa še odpel. Jaz sem razmišljal, če bi danes mi trije vsi prišlo nekih pletenih pulovrčkih, pa je samo Teja, kar avtomatsko to upoštevala. Ja. Ti znaš, ne? Kad bi vedela, ne? Ti pleteš. Ja, mislim, kvačkat mi je lažji, ampak tudi štrikat bi znala, če bi mi nekdo spet pokazal, da obnovim znanje. Dejalen pokaž. Tako, ne? Ja, rad. Da bi jaz vedela, da bom to sranje v življenju delala, jaz bi šla na fakulteto. Pa luk ne mora zadeti, ne? To je tudi bistven. Ja, to je prva zadeva. To je bistven del, se mi zdi. Je kakšen moment v tem tednu, ki vaju je tako še prav posebej inspiriral v celi štali? Meni se počasi dozdeva, da gospa Marjana res nobenega ne mara. Ko vem, da je v hiški Ines, se mi kar nekako ne gre. Raj bi videla, da bi bil to nekdo drugi. Ja, v bistvu ima kar da zapovedati za vsega, kaj je noter. So čisti iskreni, ampak vse na konc so jo pa rabili, veš? So jo pa rabili, ker pa zna, ima pa ročne spretnosti, tako da... Ja. Ti si Marjana te trojke, ne vem, če veš, ker edina pleteš. Fanta. Res, ti si Marjana. Zdaj pa mislim, da smo pogoreli na celi črti. Totalka smo v p***i. Ja. Prej smo se že mi pogovarjali, preden smo začeli snemati, o Stanču, o Stanislavu, ne? On je zelo priden. On super. Ja. In večkrat je bilo tudi v kmetiji rečen, kdo, a si zasluž zmago tisti, ki je najbolj priden, ki največ dela na kmetiji, ali si zasluž, kaj pomeni zaslužiti zmago v kmetiji? Če bi se gledali dejansko delo na kmetiji, mislim, da že imamo zmagovalca. Je to on. Ampak problem je, ker kmetija je še vse ostalo. So spletke, so drame,
je treba je taktiziranje, klani in tako tako. Njemu imam jaz občutek, da dosta vseeno hoče delati in zato je prišel kaj, da dela, da pokaže, da je delovan šlo, kar je dokazal. Poveva, Atjo, kaj sem si zaželela? Da zmagaš na kmetiji. Ampak mislim, da bo v tej igri splet, ki na vsega ostalega hiter podlegel. Dajmo nadaljevati mi to z talenti. Se mi zdi, da sem ta teden opazil, da ima zelo veliko ljudi tako ene zelo unikatne talente. Naprimer, Nik je zelo kar naenkrat ugotovil, da on pa to nit vol ne zna. On pa res zna to. In ime je ta gif, ne? Ne vem, odkje je ta talent, ampak on je res dobro v tem. Potem tim, recimo izumitelj, poskusta ugotoviti, kdo si zdaj. Čigav talent je ta naslednji. Okay. Mislim, zdaj ti izgledaš kaj na dvojke. Zdaj se sam še začni. Čaj bom iz fara, cak pružgalo, da sem malo zapekal. Ne, mislim, da vem, na kaj apeliraš in sicer na tedensko nalogo, oziroma to mini nalogo. Mini arena. Ne, a ni zanimivo, kako te ene take netipične izkusne življenjske te pripeljajo do tega, da ti ugotoviš, da imaš en ful zanimiv talent. Naprimer, ker rezultat boja med Tamaro pa Ines je bil 15 proti 50. Ena jih preda usta, mislim... Kaj? Še enkrat, kaj si rekla? Narobe se sliša. Še enkrat povedi. Da jih ena prej dobila usta, kot druga, ne? Pač ena se je bil matrala, kot ta druga. Ena več. Ena ima več izkušenj. Izkušenj, ja. Ne, ampak je ne. Kaj je lažji, da zobmi zagrabe za pecu, po mojem, kot pa da... Ugrizneš. Grizeš, a ne, kad se ti u vodi, se ti jabok obrača. Abrača. Abrača se. Obrača. Jabok se kaj? Abrača. Zelo zagrizeno, dekleti se ruvata, kar ste lesi. Kaj ćemo iti na naše piškotke? Tle pa lahko govorimo kar dost, ne. Mislim, oni niso samo govorili. Wink, wink. Vemo vsi, kva čara ta gvarih. Ni prijetno, ker moram to poslušati. Fajn bi bilo, da geta to delati nekam tam ven, kot delata lahko čez cel dan. Zvečer pa naj prijeta, pa dati mir. Všeč mi je, da sta dobila zdaj ime. Piškotka. Piškotka, ne. Od tega tedna naprej one dva piškotka sta. Jaz sem bolj jezen na piškotke. Če že. Citiram samega sebe, želim si, da ne bi noben od njiju prav hitro zapustil kmetije. Zakaj? Ker zdaj se pa začenja. So tudi ostali začeli zelo močno slutati in to dogajanje pospremali. Pač ne morejo spati, razumeš? Predstavljaj si, Alen, ti priješ domov, hočeš spati in slišiš neke čudne zvoke. Saj, kaj je zdaj to? Celotno posejstvo misel in mi gre res že fulno živce in komaj čakam, da mi dajo mir s tem, ker med nama s timom ni bilo in ne bo. Nič ljubezenskega. Teja je zavzdihnila in sedaj bo... Povedala svoje mnenje. Povedala. Jaz kot ženska mislim, da če bil to moj dec, najbrž ne bi več moj dec, a ne, mislim pač tako, a ne. Lahko ona dva pravita, da ni nič, pa da sta sem kolega, ampak lej, a ne. Kaj pa če tako rečemo, a je narobe to? Ja, mislim, jaz osebno mislim, da ni narobe, če se imajo ljudje radi. No. Z njene strani ni sporno absolutno nič, ker je pač samska ne dela kar če. In z njegove strani, glede na to, da ima bejbo doma, ni fair. Je pa tudi res, da naprimer Marcel pa to, ki se obada, kaj ima ta ona dva, ne, pač pust. On bo mu dosti težav po šovu. Glede na to, da ima punco doma, pa da se zapletata na televiziji, je to zelo grdo igranje čustvom ženskam. Krati lahko zlomiš dva srca in to se mi ne zdi pravilno. Jaz sem mu dal pismo, sem rekel, pazi, kaj delaš, ker to je lahko zelo boleča stvar. Razumeš? Čakam nalogo, ki bo mogel nekaj narediti tam, pa nekaj narediti tam. Tudi to imel toliko cajta, ker recimo, med tem, ko ti tole zvolno delaš, imaš cajti razmišljati se, pogovarjati in tako naprej. Če pa ti fizično delaš na večjih koncih, pa nimaš toliko cajta razmišljati, ej, se unedva zdaj lupčkata, se unedva objemata, pa kva te briga, kva delata, zase se brige, a ne? Hočeš reči, da so naloge so klepetalne? Zelo. In točno to trenje se dela zaradi nalog. Brigi si ti za sebe, jaz vem, kakaj odnos imam, jaz punco, jaz vem, kaj sem jaz delal tukaj z nušo, ti ne veš, kaj smo mi da tukaj imela, a veš, kaj mislim, dvakrat smo spala skupaj in to je to. Pač, okej, punco imam, z***n, to je to. Za zaključen, rečemo temu, kmetija, klip tedna. Spodob se, da je on, ne? Spodob se, da je on. Spodobi se in pravično je. Da je on. Tako da, Tim, beseda je tvoja.
Ej, Tima, ti si še z Nušo skupi? Pa kaj je s tabo, nisem z njo skupi, z njo ne bom nikoli skupi in to je to pač. Čustva noter sem jaz imel zelo zmešana, zelo mi je bilo psihično težko. Nisem vedel, kaj je prav, kaj ne. Nuša mi je devala v tistem momentu neko toplino, ko sem je takrat rabil. Po drugi strani sem pa še delal, fuck, jaz imam punca, kaj da fuck jaz delam. Drug dan sem jaz spet tako, ok, vse je cool, ni nič kaj takega. Noter me je ubijal čist, nisem vedel, kaj je prav, kaj ne. Jaz sem noter skozi govoril, glava hoče, srce noče. Nisma se nič onegala ali pa ali pa karkoli noter, to ko meni pišete, pač ne. Zdaj vidim, kako dejansko dobro punca imam jaz in koliko veliko mi pomeni in res hočem biti z njo čist do konca in upam, da bo šla čez to. Sej me pri vsem podpira in škoda tega nisem prej videl, no, ampak napak se učim in res je punca, s katero bi rad bil do konca.